Lep dober dan, dobrodošli vsi skupaj. In pozdrav v popoldanskem klepetu, Domen, sem z vami in zdaj sem zelo počaščen, da lahko ob sebi pozdravim tudi meni zagotovo eno najljubših, če ne najljubšo citrarko. Sem bil zaljubljen, no, moram zdaj priznati, takrat čisto na začetku, ko sem bil še prednajstnik skoraj da, no. In zato lepo pozdravljena Tanja Zajc-Zupan. Ja, Domen, lep dober dan. Sem zelo vesela, da sem danes tukaj v tvoji družbi in zdaj, ko si pa še tole povedal, sem pa tudi jaz kar mal ganjena. Ja, mi dva sva se namreč pogovarjala, pravzaprav preden smo zdaj prišli v živo, ne, skupaj v vašo družbo, da mineva 25 let, odkar si začela s citrami pravzaprav nastopati, ne? Jo, še sama ne morem verjeti, da je že toliko časa od takrat, ko sem izdala prvo kaseto, jaz pač takrat je en mejnik, se veš, vsak si želi na začetku neke kariere upozoriti nase in zame je bila to kaseta, recimo. Zagotovo, takrat se drugače ni dalo priti, pravzaprav med ljudi, med medije in tako naprej, ne? No, takrat je bil še ZKP RTV Slovenija in takrat smo izdali prvo kaseto Sanjarjanje. S tistimi najlepšimi se mi je zdelo, da sem izbrala top 10 najlepših iz celega sveta. Res je. Ljudje smo se ti pravzaprav ravno potem tudi zapomnili, ne? Tanja Zajc-Zupan je vedno bila tista, ki je nekaj novega servirala, kar se tiče citer, ne? Pravzaprav si poiskala tiste svetovne uspešnice in nam jih potem tako lepo zapakirala. In ena redkih reči, ko smo lahko na koncertu pravzaprav 2-3 minute poslušali samo instrumentalno glasbo, pa nam je bilo to všeč, ne? Pa bi mi bilo lepo. Ja, ja. Me veseli. Veš kaj, vedno sem si želela biti malo drugačna. Morda sem po svoje izstopala že v osnovni šoli, že potem, da sem igrala citre. To je bilo takrat, si lahko predstavljaš, ne popisno nekaj novega, drugačnega, nepojmljivo za marsikoga. In meni je bil izziv pač biti nekaj drugačna in sem s citrami res posegla v repertoar svetovne glasbene, najlepše glasbe, bi rekla. Res je. Ampak seveda ni se tukaj končalo. V 25 letih ni bila samo instrumentalna in svetovna glasba. Tukaj so bili čudoviti dueti z našimi najboljšimi vokalisti. Jaz se spomnim tudi z Eldo Viler in tako naprej, ne? Ja, to so bili nastopi na mojih koncertih, ki sem jih vsako leto prirejala v Domžalah. To so bili še tisti veliki, veš, ki je bilo po 2000 ljudi v dvoranah. Zdaj, žal, niso več taki časi. Ampak ja, na vsak način gostila sem najboljše slovenske pevce, izvajalce, voditelje, od Miše Maukstoja, Navarja, Marija Galuniča, res to so bili vse, kar se je v Sloveniji pravzaprav sukalo v teh krogih, je bilo ob tebi, ne? Nisem pa recimo vedel do danes, da je ena izmed podlag in delov v slovenskem filmu Kajmak in mermelada tudi tvoje delo. Jo, to sem bila tako vesela, ko me je poklical Đuro, pa je rekel, Tanja, a bi ti nekaj zaigrala za film? Joj, to je spet, a veš, tista želja, kaj, ko bi jaz enkrat, a ne. In res se mi je uresničila tudi ta želja in citre so fenomenalno zazvenele. In tako mi je bilo lepo pri srcu, ko mi je Tanja potem rekla po filmu, ko je bila premiera, veš, so pa tvoje citre tako lepo zazvenele, kot Cvetje v jeseni, v filmu Cvetje v jeseni. Joj, to mi je polaskala. No, to bi bilo moje sicer naslednje vprašanje, pa zdaj si že nanj kar sama odgovorila. Sem mogla povedati. Zelo lepo. Vkolikor imate tudi vi kakšno vprašanje, lahko na hitro seveda pokličete in morda tudi vi, Tanjo, povprašate, jo v živo takole slišite po telefonu, seveda na številki 0158-0696, ampak ne bodite jezni, če bom jaz imel toliko vprašanj. V 25 letih se je res mnogo spremenilo, ne? Ampak kar se tebe tiče, tvoje poti, ti ustajaš neomajno na tej poti, pravzaprav se tudi že poklicno kar nekaj časa ukvarjaš s tem, ja. Ne? Jaz sem na začetku delala tudi v službi, no, ker mnoga leta sem bila na Ministrstvu za notranje zadeve. Pred 10 leti sem se pa potem odločila, da bi malo zadihala, da bi se družini posvetila, otroka sta bila takrat še relativno majhna, no, zdaj sta že na pragu samostojnosti. A kakšen od otrok igra citre? Ana je hodila v glasbeno šolo za citre, vendar smo ugotovili, da je to nepotrebno, da se sili v glasbene vode, če pa je ona po duši pesnica, piše prozo, poezijo, jo zanima literatura, skratka, Domen pa igra kitaro in z njim pa pogosto skupaj kaj zaigra. No, vidiš, a smo zdaj vsi domni, ki igramo kitaro, ne vem, ampak dobro, tudi sam, že od nekdaj pravzaprav. Tanja,
Midva se bova, ko se kasneje spet vrneva, pogovarjala o tvojih novih podvigih. Ne? Pa če bi zdaj še za konec v tem prvem delu vendarle izpostavila enega ali dva momenta v teh 25 letih, ki pa sta se ti morda še bolj kot vsi ostali vtisnila v spomin. Meni je bilo prav gotovo lepo, ko so me povabili na Japonsko, recimo, da sem zastopala slovensko kulturo, to mi je zelo polaskalo. Drugač pa je mogoče en mejnik tudi takrat, ko sem se odločila, da ne bom igrala več samo instrumentalno in s flavto, ampak sem si zaželela ob sebi pevko, pevca, več, da nas je na odru, da nisem sama. Ne? Na začetku sem se tega malo otepala, se veš, več ljudi, več problemov. Pa verjetno tudi zaradi tega, da morda takrat ne bi več citre prišle tako Tako do izraza, ne? Ja. Zdaj sem se pa tudi malo naučila tega posla po tolikih letih. Tudi sama vem, kaj lahko pričakujem od citer, od sebe. In si pravzaprav v mislih zamišljam, kako bi zraven zvenilo še marsikaj drugega. In potem to ni težko. Ja, verjamem in zdaj nam vsem nikakor ne bo težko, pravzaprav nam bo zelo lepo, ko bomo slišali in videli naslednjo pesem Vse je lepše, ker te ljubim, Tanja Zajc Zupan. To je precej star posnetek, samo za potrebe tele oddaje smo ga izbrskali iz arhivov. To je bilo še takrat, ko sem tudi sam bil zaljubljen, zdaj v svojo ženo, takrat še v Tanjo Zajc Zupan, sem si rekel, evo, to je pa kot Simona Vajs na citrah, tako se mi je zdelo. No. Evo, zdaj pa vsem vam verjamem, da v tople domove. Tanja Zajc Zupan, vse je lepše, ker te ljubim.